experience in my hospital. The slow way is to pray and kiss is Stridon. Ci credo dopo il risultato sereno, conoscendo di che era simposia, c'era uno, c'era un uomo che riusciva. La bella presentazione di tanto conoscendo di prima, quindi era smesso da un hotel. L'Inca Hieronymus di Lille, si lega Hieronymus di questa caraia, ci vino, ma è slanco. Ci pensa che lo conseguì. Con il Hieronymus vedo quel che ci ammira lo coramino, ricordò un po' di asse. Arriva il mio Hieronymus nel duco di Spagliu, era ciò nasce la dovednosti, arriva nel mondo. Zgodovinske in archeologiche studie ce ne so prescine, prasciani, do traia, c'è prav, la congede lì con ecco di nuovo per portare le sue. Guarda che ho visto il sesto che leggi, il gatto che c'è un milmico, guarda un zidan posnesce che lei è in ostauro, le mota se è to sgodito a vieta 1840, cosa ho credi, milmic chi doloccia, chi so rundicto, in ottedai, tutti che vecchio in morto. Si vemo za Hieronymus na vedbo, da viri v Sinistrimus, da je Stridon, ki so ga nekdaj kvondam goti porušili, ležal kvondam na meji med Dalmacijo in Panonijo. Skušajmo nekoliko pojasniti dve igri, igra črk in igra meja. Na vedba imena Stridon, ne bom vseh drugih imen navajal, je prva neznanka glede na Stridon. Značilnosti besede z njimi začetnimi črkami STR, ki jim torej nekateri dodajajo še D, so bile izhodiščem, na katerem so nekateri gradili svoje raziskave. Našli so številne odgovore. Beseda stride od sredere naj bi označevala škripanje, bučanje, piskanje, pa tudi prehod. In takih prehodov med Panonijo in Dalmacijo je najprej bilo veliko, na Krasu pa prav tako. Mate Sujič, arheolog, zagovarja tako imenovano Liburijsko domnevo, locira kraj na področje Liburnije, v zaledje Kvarnenskega zaliva in navaja toponim Šapjane, Šapte, ali tudi Stridere. Biti v kakorkoli pod nekim pritiskom. Tako razlaga tudi ime Staro, ki leži na nekdanji rimski cesti. Mi lahko dodamo še vas strane, o njej bomo tudi danes več poslušali, ki ima srednjeviški izvor, ker je povezana stično tam od 13. stoletja. Skrito značilnimi STR besedami, odnosno črkami, so nekateri iskali še drugod, Štrigovo v Međimurju, prav tako Štrigovo zdrej v Istri. V Međimurju je Bedekovič Štrigovo razlagal v svojem delu Natale solum sancti Hieronymi, ki je išla 1752, pred dvema letoma pa je v celoti prevedena na hrvaški jezik in letos je še nek dostavek v tej zvezi, ki ima pa bolj domoznanski značaj. Na tepki so pravnično vdušeni Italijani, ki Stridon postavljajo v Istru, zasedja Zrej, Stridone. Nekateri so našli ime Stridon tudi ob rimskih potih v Bosni, kot je Ljubljič, ali drugi so mišljeni. Dobri poznavalci Hieronymovega življenja so odgovorili kot je kavalera, pakari, da je vsako iskanje Stridona zunaj trikotnika, Akvileja, Tarsatika in Mona, nekako v bližini Julijskih Alp neprepričljivo. Kolik interpretacij je Šapjan? Jesuvič se je Sujič lotil tudi imena Željane, v katerem
Najde relikve besede Eusebijane, to je bilo posestvo očeta Eusebija. Oboje, in Šapjane, in Žejane, imata ob koncu sufiks ane, ki naj bi bil relik rimskega imena. No, v resnici povedano, tako izraven so Jevšane, tudi ane, pa Sujič tega niti ni neimenoval, ne razlagal. Kaj šele strane ob nanesu. Posebna neznanka kot ime s prvotom je Hieronima navedba, da je kralj ležal na meji med Dalmacijo in Panonijo. Ti točno ali v stičišču z neko tretjo državo oziroma provinco, to se ne smi razmišljati. Seveda je ta dalmatinska oziroma meja med Dalmacijo in Panonijo od Liburnije po vse tja do Sremske Mitrovice. Torej imate temo 250 do 300 km. Zdaj pa najdemo. Dalmacija gotovo ni imela istih meja ves čas, zlasti pa ne tako, kot je danes. Že nekdaj je obsegala Dalmacija tudi Liburnijo, to je zaledje reke Kvarnerskega zaliva, tam je šla obrači meja proti severu, nekateri celo, kot je Nežič, vse do Mons Okra je nano, se pravi celotna tilka. To je bil delnež del Venecije, Histria, Regio Decima. Meni Nežič, zgodovinar in škof v Istri, da Stridon leži nekje na področju okrog svetega Petra na Krasu. V njegovem času je bilo to gornji del rimske Dalmacije. Tu nekje je bil Stridon rojstni dan. Temu pridgovorijo živi stiki s cerkvenimi ljudmi v Ateneji, v Emoni in Ljubljani. V tem, ko Solina Salone sploh ne omenja. Tako Nežič. Arheolog Franjo Bulič pa je brez premislekov rekel, da že navedba Dalmacije pred Panonijo dokaz, da je Hieronim rojo v Dalmaciji. No, ali so takrat tudi poznali te odnose tudi s pozornosti do bližnjega, da si prej rekel nekaj pa svoje, ne vem. Vsekakor so naši sosedje, bodi si Hrvati ali Italijani, deloma tudi Mađari preko slovenskega današnjega ozemlja vihtili meč besednega dvoboja čigav rojaki Romi. Z tega tudi ne bomo ta trenutek režili. Gre zdaj za nek drug pristop in bolj celovito rešitev. Prvi, ki omenja Hieronima kot Dalmatinca, je Palladius Galata, ki v slovšalnem pomenu besede govori o Hieronimu kot Dalmatincu. Posebno vlogo naj bi Hieronim imel v širjenju glagolice, ki se je nekako ravno takrat tudi uveljavila. Hrabanus Maurus v 8. in 9. stoletju v svojem delu De invencione linguarum govori o tem, da naj bi to bilo pismo zelo svetega Hieronima. Splitski zgodovinar arhidiakon Tomas arhidiakonus v Historia Salonitana pa postavlja Stridon ravno v to zaledjo, katero smo ravno govorili. To je bila Dalmacija supra mare. Zdi se. Da se je češenje, kakor tudi spori glede svetnikovega rojstnega kraja, razširilo v času križarskih vojn in prenose njegovih relikvi v Bečehema in Bečehema v Rim, v cerkvi Santa Maria Maggiore. Večina cerkva v Sloveniji sodi v ta čas, v pozni srednji vek,
kam pozna romanika ali pa gotika. Na otokih je bila tedaj že močno razširjena glagolnica oziroma slovansko jezikoslužje. Rim je seveda temu nasprotoval, ker je že imel izkušnjo tudi z letom 1054, ko je prišlo do razkola. Vsekakor je navzočnost glagolnice v tem prostoru imela pomemben tudi zgodovinski vpliv. Tako je sinski škof Lille leta 1248 naslovil na papeža Inocenca IV. Pismo do obrambo glagolskega bogoslužja z navedbo, da gre za Hieronymovo pismo, čemur ta papež ni mogel nasprotovati. O tem bodo vladovi kolegi Hrvati več povedali. Hrvaški zgodovinar Franjo Šanjik je zapisal, da je v 12. in 13. stoletju veljalo prepričanje, da je glagolnico znašel sveti Jerom. Zgodovinarja Gutorac in Ivandija pa menita, da je šlo do besedno za pobožno laž. Pia Frans. Ne glede na ozadje in razlage je s tem glagolnica in z njo Jeromim dobila neko potrditev, pa tudi povezavo, ki jo še dolgo ali celo do danes ni izpustila iz roka. Hrvaški pesnik, pisatelj in duhovnih pisec ima 15. od začetek 15. oziroma 16. stoletja je bil nesporno pomembna osebnost v češčenju svetega Hieronima, v popularizaciji njegove duhovnosti, pa tudi etike. Malo kdo je toliko pisal o njem kot ravno Marulič. V Hieronimovih delih je našel tudi navdih za svoja literarna dela. Začel se pa boj med Dalmatinci in Italijani Flavius Biondus, ki so trdili en, da je to italijanskega, drugi, da je hrvaškega izgleda. Italijani so se predvsem sklicevali na Zrenj ali Zrenj v Istri, v blizini Obrtja. No, vprašanje pa je segalo tudi na sever, do hrvaških meja. Josip Bedeković je 1452 izdal obsežno monografijo z naslov Natale Sorum Magnis Gesi dr. Sanci Hieronimi, v celoti pa je prevedena na hrvaški jezik pred dvema letoma. Absolutno zagovarja tudi z drugimi, da je bodisi kraj, bodisi tudi Hieronim nekako njihov hrvaški grdu, čemu so seveda drugi nasprotovali. Ko so se sredi 19. stoletja močna gibanja za prebuditev in ohranitev narodne pripadnosti, kulturi in slavni moži, so se raziskovalci zatekli k raznim humanističnim vedam, tako zgodovini kot arheologiji, v potrditev svojih ciljev. Med njimi izstopa arheolog Franjo Bulič, rojen 1846, umrl 1934, gotovo oče hrvaške arheologije, tudi raziskovale slavne dalmatinske salone ali solina, ki je objavil že konec stoletja in potem ob začetku 20. stoletja obširno razpravo o tem vprašanju. Objavo so takoj pograbili nekateri, seveda, ali v potrditev, drugi pa tudi v ostro kritiko. Govori, da je Stridon ležal na Grahovem polju za Lidijo Dalmacije. Že arheolog Mate Suvič, smo ga prej omenili, priznava Guliču, da je odličen poznavalec literature o tem vprašanju, tudi sistematik v predstavitvi posameznih zgodovinskih in arheoloških ter geografskih vprašanj. Ugotavlja pa, da se je dal ravno zaradi tega duhovnega ozračja, dal zavesti pomljivemu obstoju nekega kamna, na katerem je bilo zapisano približno ravno to ime v raznih verzijah. Tisti kamen pa je bil dejansko, to je laveza
Petrovič, Anačevič, Pagunič, ki je bilo falsificirano. Nihče tistega vilnika ni videl, ne tedaj, ne poznaje to, što za neko skrivno oziroma neko prepis nekega iz tistega latinskega besedila, ki naj bi označoval mejo med raznimi provincami. Na Buničeve trditve ob 1500 obletnici Hieronymove smrti, torej stoleto tega, da je Stridon na Grahovem polju so se oglasili že znani avtori, Kavalera, Vakari in drugi, med našimi, to je tudi zanimivo, pa manj zna Miroslav Premrov, pravnik in raziskovalec v arhivi v Rimu, ki je takoj naznačil samo ne iz drugih zgodovinskih virov, ampak iz analiz Hieronymovih del, samo iz tega, da je absolutno bil Stridon, Stridon tu nekje v naših krajih, no on ga postavlja tako kot papež Benedikt XVI nekako v bližino Ljubljane. Temu so sledili še drugi autori v razlagi, tako Francesco Moreno, režim Pernu, potem tu navzoči Rajko Bratoš, enako tudi tu navzoči, če je viden profesor Bratovič in drugi avtori. Poskušajmo odgovoriti na to vprašanje. Predrzno bi bilo pričakovati, da bomo na ta vprašanja dobili dokončni odgovor na tem situaciju. Obroč pa se vsem odzvođuje na to ozemlje, kratko rečeno, naživljeni od Aquileja in Emono. Kot rečeno, navedba papeža Benedikta 16. septembra leta 2007 v predstavitvi crkvenih očetov Hieronyma je dvakrat predstavil, Avguština štirkrat, je ostala brez utemeljitev, ko je tudi postavil ali navedel ime Emona oziroma Ljubljana. Naša pozornost pa priteguje najprej številne cerkve na področju Aquileja in Emone. Tu v neposrednji bližini je največja koncentracija cerkva posvečenih Hieronymu. Tu na tej podobici, ki se je dobili, lahko pogledate, sem te lokalitete nekako naznačil, ni točno geografska natančnost, bolje si v Sloveniji, v Slovenskem primorju, ker tu so glavne, ali pa tudi v Istri, ki je v neposrednji bližini. Gotovo je nekako izvor podoben. Bi pa takoj odgovoril, Nežič reče, če bi bil on rojen v Istri, se pravi Istrija, Italija, to je bila regija, regijo decima, ni nobenega doma, da bi takoj naznačil Istrija, ker bi si videli, kje je to. Ne bi pa šel v tisto oznako, da ne je med Dalmacijo in Dalmacijo. No, če navedem, na nanosu na višini 1019 metrov, kako se tam bili, je znana cerkev svetega Hieronyma, zgrajena 1460, jo že omenjajo, ker se prerekali tudi Pava, pa potem Hrenovice, čigava je. Torej, kdo bi šel odjasniti, če ne bi bilo nekateri le jasni teh oznak. Potem koritnice pri Knežaku, to bomo popoldne jutri obiskali. Dalje, če je pripremljeno, tam v Brkivi. Na to Bošamarin pri Kopru, Topolovec pri Sočerki, enako Ivan Jeselo, pa Petkovec tule proti Severu, proti Vidani in Kozano v Goriških Brdu. Zanimivec, tam pa še dve lokaliteti, to je Ahaz, hrib nad Iversko Bistrico, 799 metrov, kjer so še razvaline
stare poznoantične cerkve, bila je nekaj časa posvečena svetemu Hieronymu, potem pa prenešena v vas jasno. Enako tudi branica, ki je pozdaje posvečene Katerini Sijenski. Našli smo pa še eno, to je Jagrče na Goriškem, ki je popolnoma razvrljena. V Istri pa imate že poliko menjenja Zrenja, Nova Vas, Kumbi, Vinata, Mutič, Kavra in otok svetega Jerovina. Koncentracija crkva na tem slovenskem krasu v Istri gotovo ni slučajna. O svetniku, kateremu so ju bila posvečena cerkev, je navadno odločal škof ali škofijska kurija, morda pa tudi verniki, sicer tedaj, ko so bili ali znani vplivi nekega svetnika, čudežna ozdravitve in podobno, ali pa sploh romarska tendenca, ki se je v srednjem veku močno uveljavila. Naša arheološka odkritja govori tudi o navzočnosti krščanskih cerkva na tem ozemlju v poznem veku. To je sveti Martin, zelo znan svetnik in češčen tudi v naših krajih, na širjem Tabru, poznan Dita, to je 6. stoletje, in kot rečeno, sveti je Hac nad Ilirsko Bistrico, ki je Ruševina. Krščanske artefakte najdemo tudi na Ajrovščin, nad Rodnikom, v škocijanskih jamah, potem pa te arheološke raziskave v zadnjih 3 letih, tu v Ljubljani, na Gosposvetski ali morda tudi drugod, pa marsikaj povedo, koliko že znanih mozaikov pri šoli Majde Vrhovnikov v sredi Ljubljane. Najnovejša arheološka najdišča v sredini Ljubljane, kot vemo, je odkrito kar 45 stanovanov, med njimi eden, ki je posvečen oziroma, ki vsebuje ugledno osebnost srednjih let, sarkopak je bil povsem netakten. Potem pa še okrog 300 oposti starejših in otrok, ki so vse bili obrnjeni ad sanctos, se pravi proti temu sarkopaku. Se pravi, je moralo biti to neka ugledna gospa, tudi tista skleda, ki v celoti ohranjena bo marsikaj povedala, torej to pričakujemo arheologom. Bi se daj samo na kratko nakazal, kako se te lokalitete nekako zberejo v raznih tako imenovanih domnevah, tako da jih jaz ne zapopadamo. Že Bulič jih je razvrstil v 4 vrste. To je najprej dalmatinska, najbolj znana, vse do danes, še vsak, čim me rečeš besedi na sveti Jerom, a ja, mi se spomniš tistega reka, pa prosim, par se mi je do mene prija dalmata so, ki jih on nikoli ni ne povedal, so postale poznanje. Prvi jih je, kot rečeno, rabil, ampak v tem, da je Hieronima imenoval dalmatinec, pa Galatus. No, to ni nič posebnega, tudi Vakari, ki zelo nasprotuje tej tezi, še vedno v svojih knjigi govori Hieronimo Dalmata v tem smislu. Druga panonska domneva, ki jo je zelo širil najprej Inhofer, potem pa Bedeković in je, kot rečeno, do danes še zelo v ospredju. Podpirala naj bi jo tudi slovenska znanstvenika in znanca Valnazor in Šem Leben. Slobšek je pa že tedaj izrazil kritično misel, ali je to res. No, potem imamo pa to slavno istrsko ali bolje rečeno italijansko domnevo, ki se je potem najbolj upirala dalmatinski ali pa dalmatinska tej istrski, ki postavlja Stridon
v območje Zreja ali Zreja. Obstaja nova knjiga hrvaškega pisatelja, mislim, da je pravni, še mlajši, o Zreju in svetem Hieronymu. Moram pa reči, da sem z veseljem to prebral tudi zato, ker se zelo, zelo striktno drži, da ne bi kaj preveč rekel. Mislim, da je tam profesor na zarimsko pravo na zagrebški fakulteti v tem vse priznanje, da je bil tudi pozoren, ker zgodovina ne mora trditi neke stvari, ki jo bodo čez 20 let obrgli in nekaj teza tudi on šel. Tako da to se mi šteje šenče, da je dobro, da je sem tako prvino. Nekateri pa zelo menijo, da je bil Hieronym doma iz Akvileje. To bo se v nedeljo ob istem institutu. 1688 je tam napisano Divo Hieronimo, knjig. In fakt Santa Ecclesia lavatrum gracie sus cepi et fidem. Torej, do Akvileje so šli. No, vsekakor, če se vrnemo k tistemu, na kar je nekako glavna naša mentalna točka, to je arhidiakon Tomaš, splitski zgodovinar, 13. stoletju postavlja to tezo, ki bi jo lahko imenovali Liburnijska. Zadnjo se je najbolj zauzemal Mate Sujič, v svoji razpravi leta 86, priznam pa, ko sem isto prebral, ker kraje poznam, tako da me tisto ne navdušilo, ali pa nekoliko razjezilo. Vse to se niso, vse ne držijo vse te stvari. Ne vele, ne male mune, nekakšne druge zadeve, poznam profesorja Maxa Piloza, zgodovinarja, ki je doma iz mune. Torej, če kdo bi bil on upravičen, da bi to razlagal, pa ni nobenega, ne bi bil smuka. Tudi Cujič postavlja, že v naslovu, Hieronymus, civitatis carsatice. Potem pa še razne druge zadeve. On se kakšno postavlja na to širše območje, že javne, šopjane, mune, pasja, staro besede, ki jih tudi te danes pogosteje slišimo. Tako Rogošič, hrvaški frančiškan, za njim tudi premrl in tudi Lukman leta 1941, ko v svoji prvi izdaji oziroma prvem zvezku pisem, takoj v prvi noti, da je mož skraca, to je tudi naslov te knjige, iz katerih znate. Nakazuje ravno, torej pravzaprav v vse njegovih korespondenci ali arhivskem gradivu nisem mogel naj nobene, recimo, razlage širše. Vendar Lukman je to najbrž dobro premislil, se je bil odličen znanstveni patrolog Akademije Rimske in tudi rektor Slovenske univerze. Tako da sem sam šel nekoliko severneje od te Liburnijske, ker se mi je zdelo, da imamo tu veliko več opornih točk in s tem tudi počasi zaključuje. Kot prvo, Hieronym opisuje rojstni kraj Stridon kot podeželjski kraj, v katerem je vladala hierarhična urejenost, gospodarje, služabniki, celoslužni. Družina premore tudi domačega učitelja, mladostniki, tako Hieronym, kakor tudi prijatelj Bonos, gredo iz domačega kraja v Rim na študij. Ponekod se najde tudi ta teza, da je bil v Milanu, da je odšel v Milanu še v zadnji številki ognjišča. Pa ne vem, od kje so našli ta podatek, če ne izkrišli morda ameriški Google, ne, drugi ne najdemo tega
veliko podatka. Stridon je bila doma, kakor sam pravi, zarobljenost, rusticitas in neprijazno družbeno okolje. Mladi so odhajali v svetu pričakovanju, staršev pa tudi njih sami, da bodo deležni priprave na življenjske naloge. Mladostna leta, duhovno dozorevanje in trajna prijateljstva doživlja najprej v Stridonu, nato v Rigu in končno v Akvileji, med tem, kako jih on imenuje, Corus Beatorum, zbor blaženi. Tam se ni, on se izredno lepo počutil. 2-3 leta tam živel, se navduševal tudi nad meniškim in evangelijskim življenjem. Zlasti pa je tam imel cel krog prijateljev, ki jim potem tudi piše pismo. Duhovito nekateri rečijo, Salone ne pozna, nobenega škopa ne pozna, nobenega prijatelja nima v Salone, pa bi moral imeti. Tudi nobenega hriba tam ne pozna, pa pozna tudi vse, kaj se dogaja v Ljubljani ali v Akvileji, tudi kje je most okra, to je nanos, ali vrh, ali celo povolje. Drugič, akvilejskim klerikom, Diakonu Julijanu se zahvaljuje za prizadevanje, da so mlajšo sestro, kot pravi v Kristusu, sad svetega Julijana, ki je zašla na kriva pota, spodbudili v preobrnenju, tako pismo Julijana. Priporoča je tudi nadaljnji skrbi škopa Valerijana in ni dvoma, da je moral biti Stridon nekje v bližini, da bi lahko skrbel tudi za sestro. Tretje, ko leta 398 iz Betlehema pošilja brata Paulinija v domač Stridon, naj uredi dediščino, če jo še kaj je ostalo po uničevanju napadov gotov, je prav gotovo ni ta izbral najdaljšo poti, ker je bila pomanjkanje denarja, ampak čim prej. In potem tudi pravi, tedaj naj se ustavi tudi prišlo v kromaciju v Akvileji. Četrto, v pismu dne, tudi osebne stihu, je skupino žena, devic in menikom Antonijum v Emoniju, kateremu piše več pisem. Antonijo celo 10, eno se je ohranilo. Kaj je v drugih, ne vemo. Ampak to pomeni, da so te vezi bile že nekaj zelo močnega ali pa izzivajočega, ker mu ni odpisoval. Ker so verjetno tudi se je z njimi nekoliko prišel do nasprotja. O navzočnosti krščanstva govorijo na tem ozemlju že v predkrščanstvom, to so pred dvema, tremi leti lidarske posnetki, imate ravno ta del. Šile, tabor, kneža, pa tako imate te liderske posnetke in ugotavljajo, da so to bile ne samo neke vojaške postojanke, ampak prave agrarne skupnosti, povezane med seboj. In najde, že tudi na knežaku, jutri bomo samo mimo šli, okrog 360 tistih kamniki meja, ki naznačujejo, da so tu obdelovali, tudi zbirali vodo in podobno. V bližini pa so bila tudi ta tako imenovana Pivška jezera. Pa ni verjetno, da bi tam te veliko, ker to, ko je največ dužja, pride tam voda. So pa v bližini verjetno hodili tja pod steno tisto tudi po vodu, se pravi, da so le obskrbili zase in tudi za živino. V bližini pa seveda je izvir tudi tako da je kontinuiteta, ki jo potem še dopolnjujejo to, kar so tudi v zadnjem času našli, da je tu od hrvaške meje preko Ahca, preko Stražice, pa tja proti Šilen tabru potekala klaustra Alpium Juliarum, to je bil notranji zid, ki pa je gotovo moral imeti tudi neko močno
zaledje, tudi internovska pa tudi preživetja. Tako da tu ni nek kraj, ki bi bil nekje zapuščen, bomo jutri videli smo to planoto, piško pa tudi bolj veselje. Še nekaj. Navzočnost krščanstva v teh krajih je močno zaznamovana tudi s pražutnjami, kar po vrsti so Trnovo, Vreme, Slavina, Vipava, na majhnem koščku, potem nekoliko mlajše Hrenovice, Vreme in podobno, se pravi, to mora biti krščanstvo izredno močno. In se je potem nadaljevalo tudi preko teh. Na področju med Akveljojo in Amono so potekale pomembne strateške trgovske poti. To je gotovo postojnska vrata, bodi si v eno ali v drugo smer, se pravi ali kot pot na vzhod ali tudi obramba pred narodom. Kot rečeno, je izpričana navzočnost krščancev v tem času in v teh krajih, kar potrebuje tudi Hieronymus na vzgojo domači družini, prav tako tudi potem poznantični domovi. In se vprašamo, obstoj številnih gradišč na slovenskem krasu, mislim, da jih Jana prva našteva če 40, drugi poklar amaterski če 100, to je poklar Franc, kje so končala ta gradišča? Ali so bila porušena, ali še nekaj, kar morda je manj znano, ali pa nekaj so ves kamen, ki je ostal v starih gradišč, porabili za nova gradišč, oziroma za nove naseljene hiše ali cerkve, ali še nekaj, kot domačin to povedal, ker sem bil priča temu, za apnence. To je bil kamen, ki je bil že izkopan, so ga potem spekli, oziroma da so dobili pravo apno. Kot šolari smo z veseljem šli pa nabirali drva in jih pripeljali tja, ker so potem ti oglari 14 dni imeli drva na zalogi, da so lahko tudi to delali. In še nekaj. Artefakti konec 19. stoletja so Lille, ki je izkopano na tem področju, končali na Dunaju. Med vojno so bili Italijani še ljubosumni, pričajo ljudje, na tem, da ne bi izkopali kakšnih znamenj ali artefaktov, ki bi pomenila, da je to slovansko oziroma slovensko ozemlje. Kje so pa končali ti artefakti? Ali v Trstu, ali v Bologni, ali pa še kje druge, ne vemo. Upamo, da bo ta simpozij o tej obletnici Hieronima smrti dal novega zagona za raziskavo njegovega rojstnega kraja. Nas pa navdušil, da bomo tega moža spoštovali, poznali, pa ga v marsičem tudi nasledovali.